Pozdravljeni, na tale sončni dan sem se odpravil visoko v gore, kjer vam bom pokazal, kako pripraviti perfektno telečjo kračo. In sicer pripravil bom pod peko. Moj današnji sopotnik je tale lito železni sač in v nadaljevanju vam pokažem, kako ga pravilno ali pa tudi po svoje uporabljati. Pa se lotimo. Pripravljanje mesa pod peko je najboljša stvar. Ne zgolj in samo zaradi okusa, ampak seveda zaradi cele priprave. Najprej si morate pripraviti en velik kup žerjavce, to sem jaz naredil, zakuril sem bukova drva, pustil, da so se spremnila v žerjavco, malo jih še gori. In sedaj si bom pa pripravil kurišče, na katerega bom položil sač. Še to, da vam razložim. Sač lahko uporabljate na več načinov. Lahko bi tudi samo tukaj na ognju, kjer je zdaj razgrnil žerjavco in na vročo žerjavco postavil sač. Vendar jaz preferiram, da sač postavimo na podstavek, saj 10 cm od zemlje, tako da lahko žerjavco po potrebi dodajamo in s tem reguliramo temperaturo. Pa se lotimo dela. Takole, postavim podstavek in naložim žerjavco. In na stojalo, ki je nad žerjavico, postavim posodo od sača. V Bosni te posodi rečijo tepsija. Sač pred vsako oziroma pred prvo uporabo ga dobro očistite. Navodila so priložena. In sicer na vodilih piše, da ga fajn prežarite, namažete z oljem, obrišete in v bistvu sač je pripravljen za uporabo. Potem pa, ko končate peko, pa ga v bistvu umijemo z toplo vodo, dobro usušimo in ponovno namažemo z oljem in tako je pripravljen za naslednjo peko. In na vrsti so sestavine. Kračo dobro osolim. Jo premažem z oljčnim oljem. Ponev dobro namestimo z maščobo. Jaz sem uporabil oljčno olje. In dodamo kračo. Ki jo najprej upečemo iz vseh strani. Zelenjavo dobro osolim. Tokrat bom dodal še en mali feferon, da bo malo pikantno. Paprike, seveda eno čebulo, katero olupim. Na koncu pa vse skupaj še dobro prelijem z oljčnim oljem in premešam. In zelenjava za podpeko je končana. Sedaj pa se moramo hitro vrniti k krači. Krača je upečena z vseh strani, sedaj je čas za zelenjavo. Jaz bom prvi naložil krompir, potem pa to bolj mehko zelenjavo po vrhu. Na koncu bom zalil še z malo piva. Vse skupaj pokril s tem lito železnim pokrovom, na katerega bom naložil žerjavco in pepel. Potem pa, ker je ta naša krača težka približno 1,7 kg, se bo pekla 1 uro 45 minut. Vmes bom pazil na temperature, dodajal oglje, oduzemal, odkrival, gledal, če se vse pravilno peče, da se ne zažiga. In skratka, 1 uro in pol bom užival. Ostanite z mano. Poglejte, kako lepo pečen krompir. Meso je mehko, sočno. In kaj ne vam še drugega rečem, kakor en zares velik dober tek.